Поздравяне, драги пошасти! Моя ме имате слева и то е ваша храна. То е наша убога B-farma, ki je nekaj časa ful divje proizvajala surovine, ampak zdaj sploh največ proizvaja zaradi tega, ker ni noter nobenih frejmov. Ja, prav ste slišali, nobenih frejmov ni noter. Zakaj ne? Zaradi tega, ker se proizvodnja frejmov tamle ustavlja. Iz enega enostavnega razloga je sicer lesa ni več, ok? Enostavno lesa ni več, niti impregnost od frejmov, niti Untreated frame-o ne moram narediti zaradi tega, ker lesa ni, ker enostavno wood farma ne dela več, ne. V bistvu dela še dela, samo ful počasi, pa po večini že ne več, ne. Tak da, ja. Koliko ima ta? 60 sekund. Ok, to še vedno vela. Samo da bomo zato ugasili. In bomo prvo, zelo ne, bomo pustili prižgano vredje. Prvo bomo eksperiment naredili, ok? En eksperiment, zdaj blaze tamle še vedno. Pač, umirajo, ne, torej nič delajo. Koliko je to? 1300 blaze rodo. 1300 blaze rodo, to pomeni deljeno s 64, kalkulator, 1300 deljeno s 64, je 20 stekov. Fuh, veš kaj še 64 stekov, še na polovici niso. Prvo kot prvo to bi rad pokazal. Tako dolgo, dokler ima katerikoli izmed teh centrifuge delo, venem so dripping kombi, venem so string kombi. Dokler ima katerikoli od teh strojev delo, bo napajal tale redstone, ni v bistvu redstone, ampak je, čakaj se že imenuje? Wire, ne? Red alloy wire, ja. Red alloy wire. Tako dolgo bo pač napajal to in tako dolgo bo pač poganjal ta dva motora, ki napajata to in ta dva motora, ki napajata to. Zdaj vsak tale magmatic engine, mislim, da da ven 4 MJ pritik, kar menim, da tale napaja za 8 MJ pritik, pa tale napaja za 8. Mislim, da centrifuge pravi samo 5, da 2, 3 MJ pritik, bistvo bake matchem, v stran, v koš, v luft gre, ne porabim jih, ampak pač, tak pač je, no, ne gre drugač. Ker bistvo rabimo tale redstone energy cell, da bistvo, da bo lahko kvor je deloval normalno, ne. Da bi poljamo kaj naprej kvorjo. To ni bila ravno najboljša ideja, da to jaz delam z redstone energy celli, ker se ful hitro spraznejo in pol kvorji ne dela. Ampak pač dobro, saj. Kot vidimo, nekaj je skopa, ne. Niti približno še ni dovolj daleč, da bi lahko rekel, da je končan počasi, ampak wow, kaj temno, vi tak nič ne vidite. To bo vidite. F3. 44, torej. Gremo nazaj v bazo. Evo ga. Tako da, bo počasi skopamo. To dela lepo. Kot vidite, imamo že v bistvu več kot 64 stekov tega, v bistvu 107 stekov tega, 74 stekov tega, dobro, 3 steke grela, to ni nič. Pa se še skoraj polni barrel, osnovni barrel kobla. Se vega bi tu še pol, lahko 1024 stekov prijema, ne. Pa tudi tale čest, ti niti, kaj je približno poln, ne. Bo polno, bo to vse polno verjetno. Polko bo končalo, sploh koblstovna bo na tone, ne. Ampak dobro, nima za to veze. Prvo bomo naredili en eksperiment, ok? In sicer bomo vzeli redstone tube, vzeli bomo transposer, tako. Vzeli bomo hopper, zakaj, ker ima hopper najmanjši inventory, čest ima dosti večjega. Hopper bomo vzeli, pol bomo vzeli knjige, zakaj, ker knjige se ne stekajo. Ker vem, da damo eno knjigo noter, pa zavzeme en plac, ok. Pol bomo vzeli en čest. Tako. Pa vzeli še bomo timer. Upam, da nisem zdaj kaj pozabil. Sem ga pozabil, mislim, nisem. Dobro. Vremo eksperiment narediti. Bote takoj videli, kak eksperiment je to. Postavimo dva hopperja, ok. Tako, narazen. Potem povežimo to z redstone tube. Tako. Pa v bistvu še rajim en lever še rajim. Da lahko ročno sprožal redstone signal, brez da bi čakal na timer. Ker timer je cool, ampak malo težje ga je kontrolirati, kdaj naj vda signal, kdaj pa ne, enostavno pač ugasne, razbijemo ga lahko, če nočemo, da vda signal, tako. V bistvu, počakamo, prej še bom dal tak pa tak. In, oziroma, to tega razbijemo.
Tako. Pa tako, transposer. Pa damo tule chest. Evo ga. Pa nadevamo do te knjige noter. Tako. Pa damo tu spodaj. Zdravljamo, ni sem, ampak... Sem davo lever. Evo ga. Vrže sem noter, to mi je jasno, ok? Še da knjigo sem. Zdaj dve knjigi. A ne, samo ena knjiga bila. Evo ga. Tako. In zdaj... Bo v naslednjega, ne? Ok, to dela. To dela tako, kot sem pričakoval. Cool. Zdaj vzemimo to ven. Pa naredimo... A! Kako hitro delamo, kaj to naredi? No ja, malo... Malo sem predolgo. Tudi samo malo. Koliko je zdaj tu noter? Nič. Torej, zdaj tale knjiga je ostala tu noter v... Transpozeri, ne? Ja, v transpozeri, tako, transpozeri. Tako sem si mislil. Ampak zdaj prvi problem, kaj je bil to, da ta je prekratka. Ok, ta je prekratka. Tako. Tako, pa čest. Evo ga. Pa notri nadevamo knjige. Pa eno knjigo vzemimo tu ven. Glavno, hočem sprobati, da ste videli kaj. Če se logika za redstone tube preračunava takrat, ko potisnemo item noter v tube, ali se sproti preračunava. Bote takoj videli. Vajma tak. In zdaj sprobamo. Pa bomo videli. Ok, tako gre sem noter. Kamo bo zdaj tale šla? Ah! A je tale poln, zdaj res. Tale je poln. Ok, zdaj bo da vidimo. Kam bo šla? Sem noter, ne? Ok. Zdaj to vzemimo ven. To vzemimo ven. Zdaj ima vsak en plac, ne? In zdaj bomo to nadevali noter. Tako. In zdaj pa vidimo. Ena... Tako. Ta gre sem noter. Ta je šla kar mimo. Pa je šla noter. Ta pa je... Kaj sem tu dve vzel ven, ali kak je bilo zdaj to? Tak. Ali je zdaj ki zgubljam knjige? Kaj zdaj to? Ne zgubljam knjige, ali kaj? Tu noter ni nobene knjige več, transpozerje. Dobro. Tak, zdaj pa da vidimo. Ena, dva, tri. Prva gre sem noter, druga gre kar naprej. Toda gre pa nazaj. Pa gre noter v transposer. Cool. Ok, to je to. In zdaj transposer ima še en item v sebi. In zdaj imam tu dve knjige. Zdaj, če mi naredimo to, ne gre več nikamor. Če vzemo eno knjigo ven, pa naredimo... Aha, pa bo automatsko to prava ven potisniti. Aha, ok. Ampak finta je v tem, da... Ja, finta je v tem, da on v bistvu ne ve, koliko itemo... Ja. To me je samo zanimalo. Takoj, ko se talja napolni, ne? Grejo itemi naprej po cevi do naslednjega. Njena se pa vrnejo nazaj. Kaj pa, če imamo zdaj tak, recimo, tako situacijo. Tako. Pa tako. Pa zdaj naredimo, tak. Pa tak. Zdaj se bo pa nazaj takoj obrnilo, ne? Ja, takoj se bo nazaj obrnilo. Ok. Ampak mi bi pa lahko tudi, kljub temu, da tu samo en plac, bi lahko mi tu tri knjige, bom verjetno, vrli, ne, ali pa štiri, predvidevam. Ja, štiri, recimo, ne. Zdaj, pa nobene več ne moramo, ne. Kaj pa zdaj tele? So zdaj noter v transposeri, ne. Ok, kaj pa če zdaj mi vržemo tu noter to, pa to, pa to, pa to. A ja, ja, dobro. Redo. Ok, to je bil zdaj zelo pomemben eksperiment. Ker zdaj tega bomo uporabili pri gradnji one wood farme. Tako da jaz samo da to malo načrtujem, pa prijem nazaj. Torej, ja, načrtal sem približno, kak hoče med stvari narediti. Mislim, razmislil samo, ne. Sem pač, ker ko razmišljam, sem tako v večini tiho, tako da sem pač tudi zdaj bil tiho, ne. Joj, ono bi lahko tam mi podrli, ne, če smo že pri tem. Me zanima, čim se to najhitreje razbije. Ne vem, rečemo to s tem.
tako. Evo ga. Ojej. Tako. Vrni mi knjige nazaj noter. Vsake toliko cajta džentam kako, ko imam 30 levelov. Pač, zakaj pa ne, ne? Ok, in zdaj prva stvar, ne, kaj bomo naredili, je to, da bomo vzeli redstone tube. Pa šli, pa malo redstone še. Počasi se mi zdi, da bomo jaz mogo redstone proizvajati za čebelami tudi. Mislim, na konci se bo zgodilo, da... No, kaj me zdaj cuka. Da bomo mogo vse proizvajati za čebelami, ne. Taki občutek imam. In bomo to porušili. Kaj imamo tu? Energy pools. Če je inventory empty. Energy pools pa redstone signal. Aha, ok. Samo to v bistvu pomeni, da... No ja. Ja, well. Počasi se bo napolnila tale, ne? Enchanting table. Mislim, auto crafting table. No. Ne vem, s čim ga moram razbiti. Zdaj, to je malo čudno, ne? Ker nobenih zvokov ni. Zdaj tega, ker mi oni blaze tam, vse zvoke utišajo, ne? No, escape pritiska, ne pa, moram pritiska, ne pa enko. Ok, kaj s tem, to je saplinge. To prej k meni ti. Tile tube zdaj, te tube, čakaj, kaj so zdaj? To so redstone tube, a ne, to so pobarvanje, rdeči pa rmeni, a ja, ok. Redstone so pa tako vsi, ne? Ja, vsi so redstone, ok. In zdaj moramo mi ta v bistvu kraka povezati med sabo, ok? En je tukaj, drugi je tam, kaj je to? A ja, tudi Ender Tank je zaradi tega lahko to tega tu napaja. No, vse to bi lahko mi v bistvu obrnili, ne? Načeloma. Inventory empty. Lahko bi ga dali sem na to stran. Hvala, rabimo še soldiering iron. V bistvu... V bistvu niti ne rabimo. Rabimo samo geothermal generator predstaviti pa Ender Tank. Torej, vse, kaj moram narediti je, da vzemem tule oni tale vrenč, ki še imam samo enega, no vse ga ni težko narediti, pač bronz rabimo, ne. Pa poberem geothermal generator, poberem ender tank, tako, ki se zdaj ender tank, pa geothermal generator, pa damo geothermal generator sem dol, pa damo tule ender tank, evo ga, pa se spet proizvaja, tako, in zdaj lahko mi v bistvu te porušimo, opala. Tako, pa naredimo lepo ravno linijo, ne, da ni tako zvito. Zdaj pa nijem več niti drta, nijem. Hitro imamo pa neka drta, pa še spat moramo iti. Imamo prvo spat, potem bomo pa drt vzeli. Kako me tisti blazi motijo. Samo ne moram v bistvu nič narediti, ker tak in tak jih rabim plus tega so avtomatsko narediti, ne. Tako da v bistvu nič ne morem, no. Lahko bi sicer izklopil, ampak potem pač se celotni sistem v bistvu pokvaril. Ha, kaj čudno, ko ni zvoka. Karkoli delam, ni zvoka nobenega. Skor nobenega, no. Jo, kaj ti delaš, je rožati tu, no. Tudi ti nimajo frame-ov nobenih noter, ne. Pač ni jih enostavno. Tako, in zdaj bom lahko to jaz napeljal direktno prek. Tako. Tako, tako. Tako. Pa tako, pa tako, evo ga. To je zdaj prvi korak bil, ne. Drugi korak kaj je, je to, da bom še ta dva skupaj povezal. Čeprav ni bilo pametno, da bi ravno tu jaz povezal, ali bi bilo? Čakaj, kjo lahko jaz povežem? Bom tu povezal? E, ajde, dajmo je tu povezati, vredi je. Tu sta čisto okej. Evo ga. Tako, zdaj celotna naša farma povezana v eno pač, okej? In zdaj bomo po sredini tja skopali. Ojoj. Trn. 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 Evo tu pa zdaj ven, ok? Evo tu se pa zdaj ven prije, dobro. Tu bomo zdaj položili mi tote cevi. Rabili bomo tako pa tako, evo ga.
Lepo dirt, pa... Ah, Jesus Christ. Tako. Če z sredinskim klikom kliknemo na... Gor na cel namenja, avtomatsko izbere, to sem že zdavnaj pogruntal. Potem bomo mogli tale ender chest predstaviti. Zakaj? Zaradi tega, ker... Pač to ne more biti. Ga bomo dali sem. Kar je zelo slaba izbira, ampak ne moramo nič spremeniti. Ne moramo enostavno, ne gre. Sorry. Lahko naredimo to, da bo se skupaj malo lepše izgledalo. Opala. Tako. Tako. Bomo vzeli marble. Tako. Pol bomo vzeli lime wool. Bomo dali sem, da bo vseeno neka simetrija ohranjena. Ne zdaj popolna simetrija, ampak delna simetrija pa bo, ne. Pač na levo pa na desno stran bo nekaj. Tu moramo mi v bistvu zdaj narediti sistem za polnjenje vsega tega, ne. Ki, by the way, mi ni ratal. Zdaj, tako je, ne, da sortiranje itemov v Red Poweru se dela z sorting machine, ok? Sorting machine. Evo ga. Ampak sorting machine, ne, ni zdaj težko narediti, ne. Red Dopper Wafer ni težko narediti, pač silikon wafer naredimo, dobimo silikon bowl dobimo senda pa kola, tako da to zbolj ni težko. Pol to iron ingot, blue alloy ingot, to sploh ni težko narediti. Mislim, samo nikolite pa silver stalimo, pa dobimo ven blue alloy, kakorkoli. Ravno vse imamo že, ne, mislim, vse bi lahko naredili, pa filter rabimo. To sploh ni težko. Ampak veliki problem pa je, ne, da sem nekaj spozabil stestirati. Se pravi, čujem. Bomo hitro še to stestirali. Rabimo hopper, rabimo filter, a se ga imamo sicer. Rabimo filter, pa rabimo par stekov dirta tako. Stavimo hopper. 4 steke, od tega zajemo pol steka dirta v stran. Zajemo filter, tako. Vzamemo redstone tube. Opa. Tako. Pa vzememo chest, pa damo tu noter en stack zemlje bi še rabo. Tako, damo tu noter en stack zemlje, tako. E, zdaj me zanima, kaj se zgodi. Koliko gre za nazaj? Zdaj nekaj je noter v filterju je nekaj. Samo zdaj koliko, pa ne vem. Zaradi tega bomo dali vso zemljo v chest, tako. Pa v bistvu razvile to. In ostalo je pol steka. Tu noter je pol steka nafilalo. Ok. Ta zdaj v bistvu, kaj se bo zgodilo? Bo to tako, mi tu imeli filter, ne? Bo filter šel v... Bo poslal filter cel stek, ne? Ker filter vzame cel stek, ne samo en item. Recimo, bo nastavili... Saplingi idete v rdečo, ok? Bo vsi saplingi šli v rdečo, ampak finta v tem, da bo šel en stek, ok? In bo en stek šel v toto. Recimo, da bomo tu začeli, ne? Tu bomo začeli. Bo šel po cevi, pa se bo odcepil, ne vem, na kjero stran, na eno izmed strani, pač ne vem, na kjer ga se bo odločil. Recimo na totega. Pa bo dal v totega enega, pa bo dal v totega enega, pa bo šel nazaj, pa bo izbral, ne vem, totega, pa totega, pa totega, pa tak naprej, ok? Šel v bistvu po celem tem sistemu, pa bo tisti en stack razporedil okol, tak da bo poln. Dobro? V tem je finta. Zdaj pa zanima, kako dolgo v bistvu rabi za celi obhod, ne, ampak to pa ne vem, ne. In jaz predvidevam, da rabi recimo, da... Ne vem. Ne vem, kaj ne rečem. Minuto? Dve? Pojma nijem. Recimo, da rabi minuto, ok? Dobro, rečemo 2 minute. Nič ne škodi, če imamo dlje. Ker pol, če vsa tota drevesa dejansko proizvajajo les, mislim, da je tudi na 2 minute proizvodnjo. Na vsake 2 minute pač, da jih posadim pa podrem, ne, tudi 2 minute prek zadosti, ne. Ampak zdaj me pa zanima, če bo to delovalo, ne, bo to delovalo, ne. Moram mi v bistvu to razbiti. Pa v bistvu narediti shortcut. Ok, in sicer tu prek, evo ga, točno tu, ja. Tak, pa tak. In tu prek moramo mi prevezati, tak. Pa še v tole. Tak, in zdaj jaz mislim, da če bi mi
tule damo dol takle timer. Kako da ti blazi motijo, res, ful me motijo. Me zanima, če tudi tale tu tripne. Ok, ne, tripne. Res ne? Zanimivo, da tu ven iz redstavna ne odda. Vidite, ne odda. Kaj pa red alloy wire? Samo to še me zanima. Pač, rečimo kar wire zaenkrat, ok? Da ne moramo red alloy wire praviti. To me zanima, če ta mogoče. Samo mislim, da se ta niti povezuje, ne, s tem, he? Ne, niti povezuje se, ne. Če jaz prav vem. To je v bistvu, če mi tako pa tako naredimo, se niti ne bo hotela povezati. Imam prav? Utripa samo do sem prije. Ne, ne pa utripne tule nič. Kaj pa zdaj? Ne. Tudi zdaj njena ne. Oh my goodness. Dobro, torej to moramo zdaj v bistvu v nekoj misli drugačen način izmisliti. Ok, vzemimo redstone, tako. To nisem pričakoval, to je zdaj improviziranje. Tako, pa tako. In tu, samo to bomo razbili, ker mi ni všeč kamen. Tako, damo redstone sem. Aha, evo ga, zdaj pa delalo. Tako, tako. Evo ga, zdaj pa mislim, da bi tudi tale mogel tripniti. Ne, pa še vedno ne. Utripa pa, ne? Ja, utripa pa in dobi tudi od tot, tu dobi signal noter, ne? Ja, dobi, ja, ok, cool. Zdaj, če to naredimo, mislim, da bi pa moglo se vse posod tale puls v bistvu distributirati, ne? Mislim, da bi se moglo. Ja. Bi se moglo. Teda to, če zdaj naredimo v bistvu vse posod bo to dovolj. Samo malo redstavna še rabimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, kar 9 je 63, kar je skoraj en stack. Ni en stack, ampak pravim skoraj en stack, ne. Skoraj tako, da se sam slova prepiram, že zgleda, ne. Ok, teda jaz zdaj bom to naredil. Teda bo se ta redstavni signal vse posod distributiral. In potem, ko to dokončamo, se spet čujemo, ok? Se tu tripne, ne? Ja. Ok, cool. Se vidimo.